slovenska muzika odavno že je ena najboljših predstav, ki ste jih uspeli videti. Na zabaven način smo pač poskušali ljudem približati neke fenomene pač slovenske glasbe, obravnavati določene avtorje ali pa prihode v povezavi s slovensko glasbo. No, predvsem je to nastalo zaradi druženja, ker se je drugače nič ne vidimo, pa smo se hoteli malo družiti, pa smo naredili tole, da se malo večkrat vidimo. Drugače je. Ja. Tako, povem, da po 50-ih predstavah v Celju je Celje eden izmed tistih placov, ko želimo, posebno jaz grem. Glasen rad, ki se smeri. To so ljudje, ki se glasno od srca režijo. In to je najboljše, če delaš. Res. Kmečka opravila so jim zelo pri srcu. Pri tej predstavi smo šli kot kmečka opravila, da ne vem, kako je to prišlo. Tako da, ko vas ni bilo, ško je bilo smešan. Na nekem zelo dolgem kosilu se je to. Ene dveletno kosilo. Ja, dveletno kosilo je bilo zelo slow food. Ne? Ko smo začeli delati, je bil Gašper takle. On je bil takle, 74 krat. Zdaj smo pa na 174. Predvsej manjšo pričesko. Ti si, imel, ti si bil brez las. Tako da to je so recimo te naprej. Tako so pa komadi noter strani, pa predstava blogla dolga je 6-7 ur. Pa še druga, ki so najbolj... Zdaj se je skos mijeti, predstavljam se, ki je vsakeč malo drugačen. Enkrat je tako malo, enkrat je drug komad, enkrat je ga ni, pa je en drug. Tukaj je enih komadov, tukaj je enih avtorjev zanimivih in fajna. To je pa ta jagodni dvoj. Smo se recimo za Celje zelo potrudili, smo da celotno prvotno verzijo. Tako je. Smo rekli za Celjane. Ja, kad rekaš 12 minut igramo samo, 12. Smo že pijani. Pustimo stare zamere, odprimo se svoja srca za nove dogodivanje. Bodimo prijatelji, imejmo se radi in spoštujmo slovensko glasbo. In gotov je.